Na prvi razpis se lahko prijavijo lastniki stavb na območju od vhoda iz smeri Sevnice do mostu čez Savo in na delu Starega trga v Brestanici ali lastniki zgodovinskih stavb posebnega pomena. Razpis, tako župan Miran Stanko, je bil v preteklosti dobrodošel, saj so obnovili kar nekaj objektov. Je pa pravzaprav smisel tega denarja v tem, da ljudi spodbudimo, da seveda sami večinoma financirajo, mi pa sofinanciramo v enem deležu, za glavnem za obnove fasad ali streh v hiš v starem mestnem jedru. Najvišji odobreni znesek na upravičenca je do polovice celotne vrednosti posameznega projekta na osnovi izkazanih dokazil o izvedenih delih. Če bi sredstva ostala, pa tudi do 70%. Veliko primeri gre za starejše ljudi, ki pač nimajo toliko sredstev več, da bi lahko si privoščili obnove, objekti pa pač zaradi časa razpadajo in s tem bi želimo pač spodbuditi, da gredo v obnovo, kolikor jim je to možnosti dajo. Je pa občina tudi odkupila že kar nekaj stavb, s čimer se izboljšuje podoba starega mestnega jedra, dodaja. Do 15. septembra je sicer možna prijava na razpis za subvencioniranje nakupa nove opreme in nematerialnih naložb, svetovalnih storitev za izdelavo razpisne dokumentacije, za prijavo na državne in mednarodne razpise ter promocijo izdelkov in storitev na sejmih in razstavah. Gre za mikro in mala podjetja ter samostojne podjetnike. Tako kot je že tradicionalno, se spodbujajo predvsem nabava osnovnih sredstev, je pa tukaj zraven postavk, ki spadajo v ta razpis, kar nekaj, mogoče tudi recimo izobraževanja različna. Do sredstev je upravičeno tudi podjetje s sedežem zunaj občine, če ima v njej poslovno enoto, v kateri zaposluje najmanj 2/3 oseb od vseh zaposlenih za nedoločen čas s stalnim bivališčem v občini Krško.